8 Fabian. 18 let. 18. marca. Leta 2018 sem bil star 18 let in postal odrasel. Ponavadi govorijo, da je vse isto, ampak iskreno povedano ni. Ok, zdaj se počutim zelo odgovorno in zelo resno in ne smejim se več in zadnje 3 dni ne moram spati. Ok, tata, zadnja je bila dobesedno. Niti ena noč od nedelje še ni bila normalna, ok? In že zadnje 3 dni pač spim v šoli. Kaj pa ne? Se pravičujem, zakaj bi nadoknadil domače lahko v šoli? Še dolgočasno je, ponavad. Ampak ja, kar se 18-letnice tiče, zlato leto je to, pravijo, še vedno isto, ok? Iskreno povedano, še vedno isto, sam to vem, da grem lahko zdaj v zapor. Vem, da nisem objavil že več kot en teden in imam par svojih razlogov za to. In sicer, v sredo sem v bistvu snemal vlog, ampak ker sem prišel domov, sem bil zmatran in potem sem se še učit in sem si dal za vzadje eno tako sproščujočo glasbo, ki je bila ful čustvena. Ker doda še malo ljubezni noter, ja, postal sem ful čustven. Ena stvar, ki je tudi pripomogla k temu, je bilo to, da zadnje 3 mesece sem tako relativno ves čas mislil na YouTube in na šolo in to in ni bilo nekaj časa ful za čustva. Nočem se smiliti sam vseb, v redu je. Tudi zdaj sem že skoraj čist tak, kaj sem bil, ampak, ja, vsi ti 3 nečustveni meseci so prišli za mano in iskreno povedano nisem bil glih v moodu, da bi editil ali pa snemal, tako da ja. Brez skrbi niste zgubili urha, jaz bom vedno tukaj, razen če bom naredil video tem, da bom nehal. Ne nameravam, sam povem, ok? Neč skrbeti, ne bom vas zapustil. Drugač pa ja, res bi se rad zahvalil vsem tistim, ki ste mi vošili za rojstni dan, res mi veliko pomeni. Nisem mogel odgovoriti vsem, ker vas je bilo res veliko, ok? Ampak sem pa prebral in res cenam vse, kar ste napisali in res mi je polepšal dan. Še večja zahvala gre pa seveda vsem tistim, ki ste bili v mojem življenju do mojega 18. leta, ki ste pripomogli k temu, da sem postal kakršen sem, predvsem moji starši. Hvala mami, hvala ti, ker sta dala zame najboljše gene in se opravičujem. Predragi bratci in sesterce, da ni za vas ostal kaj dosti dobrega. Jaz bi se tudi zahvalil vsem tistim, ki sem mi dal darila. Predvsem denar, ker tega zlorabam. Zdaj sem si že naredil seznam, kaj vse si moram kupiti. Torej, prva stvar. Kamera, potem rabim mikrofon, stabilizator, stojalo. Pozabil sem omeniti dodatno baterijo pa SD kartico, pa tisto, kar se da čez mikrofon proti vetru, da ne šumi. Pa se mislim kupiti drona, pa telefon. Ampak tisto, kar je pa najboljš, to sem mi dal ati in mami, res sem vam hvaležen za to, ne vem kaj bi brez vaju. Pa če res to, kaj lahko še boljše od Lego koc. V zadnjih 3 dnevih sem se tok f***ing namučil, da nisem odprl te škatle zaradi tega, ker sem pisal te za nemščino in sem se moral učiti. Nisem hotel sestavljati mojih zadnjih Lego kock v življenju pod stresom, tako da ja, danes jih bom odprl in bom sestavil. Končno, nisem otroči, sam res imam rad Lego kocke. Kaj bi rad? Se imam zdravo. Ne, pa to postolovščino se bom odpravil sam. A ja, pa to majco mi dal sošolc. A je to važno? Ne. Razli tega! To bi tak zelo kratek video, tako da se ujamemo spet. Pust moje Lego kocke, primer! Ker sem tok časa ne bil aktiven. Ja, ena ključnih stvari na YouTube-u, ki si je pač ta, da objavljaš konstantno, zaradi tega, da se lahko bolj navežemo med sabo, ker mi smo taka zelo lepa družina. Zdajkrat imam 5750 pa še nekaj otrok. F*** model. Jaz sem najbolj ploden oče na tem svetu. In to mi je ratel narediti brez ženske. Bravo, Urg. Odlično, opravljeno. Pa še ena dobra stvar se je zgodila. Rebeka mi dala eno luč, ki se je pokvarila in ni delala, se nje je podjetje poslalo novo, v glavnem to pokvarjeno sem jaz dobil in stvar je taka, da sem jo dal domno, da jo je probal popraviti, ker on je bolj za te stvari in očitno mu je ratal, sicer tako, da je ugotovil, da je varovalka šla, tako da jo je moja mami kupila, v bistvu jih je kupila 10, ker take varovalke se mislim, da ne da kupiti same, tako da zdaj imam še 9 varovalk, tata nova je pa noter in luč dela, zdaj sem dobil luč za... Ne bom povedal koliko, ampak za velik denarja, za 20 centov. Ja, pač res je vredno. Se vidite, koliko je boljša svetloba. Za svetlobo je potrebna luč. Ok, za dobro sliko je potrebna svetloba. In če imaš dobro luč, imaš dobro svetlobo. Pa še nekaj je bilo, šel sem do svoje babi in sem vprašal, če si lahko sposodim za dolg časa eno od njenih sob in je rekla ja. Tako da zdaj imam gor bodočo sobo, ne bi je glizdala še obkazati zaradi tega, ker mogoče moja babi že spi, koliko je spokura. Ok, verjete, ne spijo ob 7, ampak možno pa je, ok, ne bomo to ob te pozni uri. To je z moje strani vse za enkrat. Aaaa, se res, un vlog v sredo.
To ne vem, če bi ga zajedil tu, ker je že toliko dolg časa nazaj, pa ne vem, če mi toliko všeč. Pa Fabian je noter. To je dosti slabo. Skaj si veš, če se je za nami, model, čist prijazen sem do tebe. Zelo bi bil vesel, če bi mi v komentarjih povedali svoje mnenje ali želite videti tako star vlog. Hvala. A ja, pa seveda, če se boste slučajno počutili zelo osamljene, ker ne bo mene na YouTube za več kot en teden, ker se lahko na moj Instagram in občutujete moje prelepe slike, ki sem jih slikal in objavil za vas. In za kej, lahko jih lajkate. Kot ja, res hvala. Hvala ful, res sem hvaležen vsem, predvsem po mojim staršem za najboljše gene. Hvala tudi za ogled, hvala za vse minute gledanja, ki ste jih zapravili zame. Ne pozabiti komentirati dole, objavim vlog ali ne, a ja pa tudi drugač. Ful malo daruje, tako da počas bi lahko začel resno obnavljati to sobo, sam kaj ni denarja. Se vidimo v naslednjem videu. Pff.